prideš ti, potrkaj mi na vrata, ta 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 da te bom slišala. Če mene bo doma, pomeni da sem šla, ker sem predolgo z odejo se objemala. Samo za dva, na njej prostora ni, če si številka tri. Če mene bo doma, pomeni da sem šla, ker sem predolgo z odejo se objemala.